Spoštovani ugledni gosti, cenjene dame, prav lep pozdrav vsem. Mi je veliko veselje in čas, da lahko izrečem prvo besedo pozdrava v imenu programskega odbora, ki je pripravljal to dvodnevno srečanje in posvet o Janezu Evangelistu Kreku. Združili smo moči tako Slovenska akademija znanosti in umetnosti, Zveza zgodovinskega društva Slovenije in pa Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani. V svojih močeh vsak je prispeval na svoj način, da smo zbrali teme in predavatelje za ta dva dneva. Na poseben način se na naši sredi pozdravljam gospoda akademika, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesora Vajda, podpredsednika akademije, profesora Petra Štiha, tudi sorodnike ranega Janeza Evangelista Kreka, kot tudi dekana naše fakultete, teološke fakultete, predsednika Zveze zgodovinskih društev in vse vas ugledne goste. Hvala za vašo udeležbo in navzočnost na tem prvem dnevu srečanja in posveta. Pa bi povabil najprej k besedi podpredsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesora dr. Petra Štiha, ki je zgodovina po srcu in ne dvomim, da mu je tudi Krek in njegovo delo in njegovo mesto zgodovini pri srcu. Prosim, gospod podpredsednik. Spoštovani predsednik, spoštovani članice in člani akademije, spoštovani gospe in gospodje in seveda drage kolegice in kolegi. Dovolite, da vas v imenu Slovenske akademije znanosti in umetnosti in seveda tudi kot eden od vaših stanovskih kolegov prav lepo pozdravim na današnjem znanstvenem simpoziju o Janezu Evangelistu Kreku, ki ga organizirajo Slovenska akademija znanosti in umetnosti, pa smo že slišali Zveza zgodovinskih društev Slovenije in Inštitut za zgodovino Cerkve pri Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. Vsem trem organizatorjem gre zato na tem mestu prva prisrčna zahvala, nič manj pa tudi vsem referentom, kajti šele z vašim delom bodo pravzaprav simpozij dobil tisto vsebino, ki mu gre. Ena od pomembnih aktivnosti Slovenske akademije znanosti in umetnosti je prav prirejanje znanstvenih simpozijev s področji, ki sodijo v okvir njenega dolgoročnega programa Naravna in kulturna dediščina slovenskega naroda. Teme iz slovenske preteklosti sodijo med pomembne vsebine tega programa. Tako smo se pred slabim letom tu srečali na simpoziju, ki je bil prav tako v znamenju stoletnic. Stoletnice rojstva teh pomembnih slovenskih zgodovinarjev 20. stoletja, akademikov Ferda Gisrina in Boga Grafena. Tudi današnji simpozij zaznamuje stoletnica, vendar drugačne vrste. Stoletnica smrti Janeza Evangelista Kreka. Zgodovinar Walter Lukan, eden njegovih najboljših poznavalcev in nič manj odličen poznavalec celotnega socialno-političnega konteksta slovenskega narodne habsburške monarhije, v katerem je deloval Krek, ga je v zaključnem odstavku obsežnega gesla, ki ga je leta 1992 napisal z Enciklopedijo Slovenije, označil takole. Janez Evangelist Krek je ena od srednjih osebnosti slovenske zgodovine. V prelomnem času, ko so se v politično odločanje vključile množice, je zadelal na socialnem, gospodarskem, ljudsko-izobraževalnem in narodno-političnem področju odločilno prispeval k temu, da so si Slovenci ustvarili moderno strukturirano družbeno življenje, ki je v vseh bistvenih potezah dohitevalo evropske standarde. V zadnje četrt stoletja habsburške monarhije je bil največji slovenski narodni organizator. Genij ljudskih mas, kot ga je označil Otton Župančič, in ljudski tribun brez oblastnih ambicij. Takole, da je Lukan povzel Krekovo delovanje. In res je vzupljivo, kaj vse je uspel Krek narediti v svojem relativno kratkem, 52 let trajajočem življenju. Ta veliki učitelj slovenskega naroda, kot ga je značil Henrik Tuma, je bil duhovnik, teolog, profesor na ljubljanskem bogoslovju, prevajalec svetega pisma, katoliški izobraženec, pisatelj, publicist, časnikar, državni in državno-zborski poslanec, strankarski politik in narodni voditelj, krščansko-socialni mislec in obenem izrazit družbeni praktik.
neumorni predavatelj in govornik, družbeni kritik in modernizator obema. Organizator delavstva in kmetstva ter borec za njihov boljši socialni položaj. Domoljub, ki se je zavzemal za narodno suverenost Slovencev v povezavi z njihovo socialno in gospodarsko emancipacijo in še bi lahko naštevali. Krekovo življenje in delo ponujata torej številne izzive, tako glede njegove biografije kot slovenske zgodovine v času, v katerem je so ustvarjal. O vsem tem seveda še zdaleč ni bila izrečena zadnja beseda in v naravi zgodovinske refleksije je tudi ne more biti. Kajti pogled na zgodovino se v času neprestano spremenja. Saj v vsakokratni sedanjosti in preteklosti vedno znova nastavljamo gledalo. Ne dvomim, da bo zlodnevni simpozij, na katerem sodelujete odlični poznavalci Krekovega življenja in dela ter tedanje slovenske stvarnosti, pomenil pomembne prispeve k poznavanju in s tem k razumevanju in ocenjevanju tako Kreka kot slovenske zgodovine koncu vzdušne monarhije. In v tem smislu vam tudi vse skupaj želi uspešno delo. Lepa hvala, gospod akademik. In besedi vabim predsednika Zveze zgodovinskih društev Slovenije, doktorja Branka Šuštarja, poznavalca sicer, in tudi dobrega poznavalca dela, Janeza Lista Kreka na področju izobraževanja. Prosim. Spoštovani gospod predsednik akademije, dragi kolegi. Priznati moramo in nihče ne more tajiti, tudi največji Krekov nasprotnik ne, da je dr. Krek neumoren in ustrajen delavec. Krekov zgled nam izpričuje, kako lepe uspehe dosega oni, ki dela smotrno, ki se z vnemo in ljubeznijo v srcu do naroda, prime dela za splošno blaginjo in srečo, posebno ubogega ljudstva. Poudarjati moramo pa še posebno, da je bil Krek pri vsem svojem velikanskem delu in trudu nesebičen. Nikdar ni nastopil sebi v korist. Ostal je ubog do sedanjih dni. Slovensko ljudstvo mu je za njegov trud in delo in uspehe po svoje hvaležno. Tako so v začetku junija 1917 napisali v njemu nasprotnem liberalnem učiteljskem listu Učiteljski tovariš in radi priznavali tudi Krekove zasluge za probudo slovenskega naroda, za mnoge misli in ideje, ki jih je zasejal med slovensko ljudstvo. Impresivno figuro Janeza Evangelista Kreka, ki odločilno zaznamuje naš narodni razvoj, spremljamo slovenski zgodovinarji 19. in 20. stoletja, kdaj iz različnih izhodišč in s spreminjajočimi se poudarki, tudi preveč enostransko, a spregledati se ga preprosto ne da. Tudi v šolski zgodovini, v učbenikih je Janez Evangelist Krek prisoten ves čas s podobo in kdaj tudi z vprašljivimi komentarji, a učenci smo ga poznali tudi v socialistični šoli. Celo vrednostno so ga, kdaj ne hote, a zelo povedno, celo postavljali ob bok velikim duhovom, kot so okoli leta 1918-80 na veroučno vprašanje, kateri so štiri evangelisti, poleg Mateja, Marka in Luke, našteli tudi Janeza Evangelista Kreka. Kakor je bila Krekova dejavnost usmerjena zlasti v socialno delo in v družbeno povezovanje, tako je tudi naša Zveza zgodovinskih društev, posebej z osrednjima revijama Zgodovinski časopis in Kronika ter zborovanji usmerjena v pestro zgodovinsko raziskovanje
in v povezovanje idej, ljudi in preteklosti s sedanjim časom. Naj k temu prispeva tudi naš simpozij. Hvala, predsednik. In veseli vabim še dekana Teološke fakultete, profesor dr. Roberta Petkovška, ki je tudi nekaj vrste, ko rečem, naslednik v učiteljski vlogi, kajti Janez Mandelski, ki je poučeval tudi filozofske predmete in vodil stolnico za neostatično filozofijo. Prosim, zdravljam. Spoštovani vsi navzoči, referenti, poslušalke in poslušalci na tem znanstvenem posvetu, zlasti pa predstavniki organizatorjev tega posveta, Slovenske akademije znanosti in umetnosti v osebi predsednika profesora dr. Bajta in podpredsednika akademika dr. Petra Štika, Zveze zgodovinskih društev Slovenije v osebi dr. Branka Šuštarja in Inštituta za zgodovino Teološke fakultete Univerze v Ljubljani v osebi predstojnika profesora dr. Bogdana Kolarja. Lepo pozdravljeni vsi tudi strani Teološke fakultete. Janez Evangelist Krek, ki bo vaše pozornosti in razprav danes in jutri deležen, ustanovitve Univerze v Ljubljani in s tem tudi Teološke fakultete ni doživel. Deloval pa je kot učitelj filozofije na Ljubljanskem bogoslovju s takrat že 300-letno tradicijo. To je izročilo in vsi, ki so ga oblikovali, so imeli svojim znanstvenim in idejnim delom pomembno, da ne rečem ključno vlogo v pripravi duhovne podlage, na kateri je nastala Univerza v Ljubljani, ustanovljena le 2 leti in 2 meseca po Krekovi smrti. Verjamem, da bo ta posvet osvetlil marsikateri idejni in duhovni vidik tega pomembnega trenutka, ki je našemu narodu odprl vrata v univerzitetni svet in katerega stoletnico bomo čez 2 leti tudi obhajali. Krek je bil že večkrat deležen sistematičnih in obsežnih posvetov in študij, pa nič za to. Naslov tokratnega posveta je Janez Evangelist Krek 100 let pozdaje. Verjetno bo o tej že preučeni osebi tudi zgodovinskega vidika mu še mogoče povedati kaj novega. Vsekakor pa je vprašanje o tem, kaj lahko Krek pove našemu času več kot aktualno. Novi časi na novo odklepajo preteklost in govoriti o velikih in svetlih zgledih iz preteklosti pomeni utrjevati našo sedanjost in graditi prihodnost. V imenu Teološke fakultete vam želim, da bi vaša spoznanja v naš čas položila nekaj pomembnih stopničk, ki jih naša sodobna slovenska družba danes potrebuje, da bi bil njen korak naprej bolj gotov, bolj jasen, bolj odločen. Želim vam veliko iskrivih misli, veliko jasnih misli, veliko odločnosti.